Dobrý den, ráda bych vás přivítala na dalším z večerů autorského čtení slovinských spisovatelek a spisovatelů. Dnešním hostem bude mladá slovinská prozaička Natasha Kramberger. Natasha Kramberger debutovala se svým románem Nebesa v robidiách, Nebe v ostružinách, který je psán takzvanou formou románu v příbězích. Tento román jí vynesl několik ocenění, jak ve Slovensku, tak i v zahraničí. Studovala komunologii na univerzitě v Lublani a i v Holandsku, kde se potkala se svým současným partnerem z Itálie. Spolu potom odešli do Berlína. Právě z pobytu mezi Itálií, Německem a Slovinskem čerpá ve svých románech. V roce 2009 založila ekologické jako uměleckou skupinu Zelená centrála, kde se snaží propojovat propagaci ekologie a ekologii samotnou s uměním. A dnes nám bude číst svého románu Kaki vojáci, který je psán ve verších. Dan. Mogoče bi vseeno nekaj razložila še pred tem. Moj roman, s katerim se bomo danes spopadli, je napisan v rimah in je aluzija, je metafora sam po sebi. Román, s kterým se dneska potkáme, a je psán ve verších a je to vlastně metafora. Takže, če vás budou napadli kakšni čudne živalice sedaj in se vam bo zdelo, da ste v nekem sanskem svetu, je to zato, ker to sicer ni roman za otroke, je pa roman, ki si želi, da bi odrasli tudi malo otroško pomislili. Takže pokud by vás během čtení napadaly různé prapodivné zvířata, anebo se vám to zdálo jako ve snech, je to proto, že tenhle román není sice dětský román, ale proto, aby dospělí občas se cítili jako děti nebo mysleli jako děti. Pravze to, ker tudi ne govorí o otroških stvarech, ampak o zelo resných. Právě proto, že nemluví o dětských věcech, ale o opravdu vážných věcech. Tako, se tepa gremu. Já ještě možná na začátku řeknu, že jsme teďka zjistili, že překlad vlastně v tom almanachu malém má špatný název, protože tam došlo k takové záměně slovinských a českých slovíček. Nejsou to khaki vojáci jako barevné, ale khaki vojáci, což je jedno ovoce ve Slovinsku. Ale samozřejmě tím, že tam je několik metafor, tak to může být i khaki. Buden bi vsak lahko videl, kaj se godi. Oblaki so pokali in vejel je ječalo. Vetrovi so zganjali nevzdržno zgago. Po nebu so ukali uženini čuki, brez čuta za takt in čukaško neuki. Netopiri so begali v cik-cak na slepo. Zvezde neznano, ki vlekle dreto. Sove so šle v teater v Prago, škržati v podzemlje, vešče v kafano. Nič v tej noči ni bilo na mestu, razen treh spečih na pražnjem podestu. Buden bi vsak lahko videl, kaj se godi, a budnih je malo sredi noči. Trije so sanjali zgore v drevesu, o pašnih planotah in tretjem očesu. Med zlatimi sadeži, medom in džemom so jih sanje odnašale gor k nebesom. Ah, kakšen razgled in izbrano obilje. Sokolčki, golobčki, vesoljno premirje. V sončnati krošnji je zrak obreden, ob skuštranih ptičicah skoraj poreden. Težko, res težko je ostati pri pravi, ko enkrat zaspiš na nebeški višavi. Trije so sanjali zgore v drevesu, ko je noč vihtela zastave po lesu. Podrast je reklo, konec je z nami. Mravlje so opile, da jih odnaša, čebele brenčale, k vragu gre paša, mušice je sukala vrtoglavica, med žabce sta vsekala, prepir in panika, povsod je strahotno, bobnelo in treslo, polhce, kar v morje odneslo, da so tulili v zraku, dovolj, ne ga sram.
plaču se ne da več spat, še travo je zvijalo v bibličnih krčih. Oh, kakšen mir v vseh drobnih srcih. Podrast je reklo, konec je z nami. Trije v drevesu pa so mirno spali. Noč je zabliskala z gromom in strelo. Kaj drugega res ni več preostalo, vode se je čez grlo nabralo, preveč za težke črne oblake, jezne in sitne od nadur in tlake, v trenutku slabosti so eksplodirali, deževje do vseh horizontov razpricali, da so kaplje v hipu zgrmele navzdol, kot strele, ki so žarele čez svod, razjarjeni veter ni več prizanašal, v huronskem kravalu je še grmenje prekašal, zavijal do nev, da je drevo trepetalo, je čalo, se šibilo, kot da bo tonilo. Noč je zabliskala z gromom in strelo, drevo je strahotno neurje zajelo. Krščen matiček, kaj se dogaja? Tudi pražni podesti so se divje stresli, da je speče sanjače vrglo v hlače, po konci kot norci, a brez prave volje, so šlampasto skočili v uniforme in brez glavo, brezupno, kakor tri kure, iskali izvore te hude ure. Tektonski potres je skliknil zeleni, stvarnikov bes je trepetal modri, ne eno, ne drugo je rjovel rdeči, žagajo nas, v postroj, pri priči. Krščen matiček, kaj se dogaja? Trije so začeli svoj ringaraja. Čudaki je vse, kar so rekle ptice. Čuki so se držali za sebe in krilili v zraku od besa in bede. Šuš, šuš, per moj duš so si šušljali v brade in si skrivaj preštevali rane. A vrabci, sinice, galebi in vrane so se s čudom ozirali na tri kamerade, ki so na ubogem drevesu brez vsakega kritja vse bolj spominjali na šemasta bitja in klamoterili v krošnji drevesa v ritmu koračnic in bojnega plesa. Čudaki je vse, kar so rekle ptice, na nebu so zrasle prve meglice. To je misija, je rekel rdeči. Modri bi se drugače izrazil, poslanstvo bi rekel, na besede je pazil, bil je sijajen v takšnih zadevah. Vedno je vse izbrano povedal, bil je šarmanten, a tudi precizen in ni imel rad, da bi padal cinizem. Rdeči je raje povedal direktno, tudi če ni bilo ravno perfektno in zdaj je trenutek zahteval, da se gre na nož. V takem pokažeš, ali si mož. To je misija, je rekel rdeči, trije niso več znali izpreči. Ah, moje drevo, je vzdihnil zeleni. Najbrž je on še najbolj trpel, neskončno rad je v miru živel. Pod nosom je nosil dva mičkena brka, ki sta prikrivala, da vedno smrka, a v zeleni obleki je bil strašno lep. Pristrižena paža in zaljubljen v balet in zdaj to gorje, ki je tako grmelo, med vejami in gnezdi je vso radost vzelo, nič se tu ne da narediti, kakor pa strumno, pogumno boriti. Ah, moje drevo, je vzdihnil zeleni, v strahu, da bo trajalo 100 jeseni. Pogum, so kričali zanesenjaki. Čuki so ranjeno obnemeli, mežikaje v novo jutro strmeli, nad krošnjo je stajal mrzel dan, zavit v meglice, z dežem naphan. Od časa do časa je še zagrmelo, kazalo je, da je šalo vzelo, taka sivina, kar malo boli. To je strah za živali, drevo in ljudi. Ptice so bile zaskrbljene, polhce so šteli za izgubljene, le kdo jih bo tam v morju iskal, kamor jih je divji veter nagnal. A največja skrb je bila ta ihta, ki jo je v treh vzbudila nevihta. Pogum, so kričali zanesenjaki, rodili so se neustrašni vojaki. Malo vode. Tako in ti vojaki,
grejo zdaj na misijo, vse mislim, da se razumemo. Grejo na misijo in mi se bomo lotili tretje misije. Že já se teďka na misi a my se podíváme na třetí jejich misi. No, če si že vzela telefon, bom pa še, mikrofon bom pa še povedala. Torej, najprej so utrdili drevo, potem so drevo povišali in zdaj gremo še pa naprej. Aha, takže napřed jsou... utrdili korenine. Aha, spevnili kořeny stromu, teďka se strom zvětšili a teďka půjdeme ještě dál. Misia 3. Rešiti polhce. Modri in zeleni sta se vrgla v operativo in na brzino opravila z retrospektivo. Še pred sekundo rivala sta postala pajdaša v nadaljnem prikrivanju nočnega mišmaša. Rdečemu ne sme priti nič na uho, kar dolgoročno nikakor ne bo lahko. A rdeči je bil ujet v svojem svetu. Zgoraj v kabinetu se je ukvarjal z dometom najvišjih drevesnih blokov in vej, zdaj za drevo skoraj ni bilo mej. Pojavila se je le ena večja težava, da je rdečega že od jutra bolela glava. Ptice, te svoje glave živali, so plahutale na nenormalni višavi. Nikakor si niso dale dopovedati, da morajo malo niže letati. Tako bi drevo izgledalo večje, ne pa, da se izgublja v bledo povprečje. A ptice so ustanovile svoj sindikat, ki je bil sokolje požrešen in zahteven advokat. V njem so sedeli sami avtoritarci, jastrebi, orli, krilati proletarci. Nič dobrega, torej, opoldne je sestanek, kjer naj bi spogajani dobili pristanek. Točno ob 12 so zapele zahteve. Masažne toplice za bolne sinice, ribje trgovine za galebje družine, plesne dvorane za kose in vrane. Kakšni razkošni in razvratni ultimati. A vojaki so bili premeteni diplomati. Spretno so vjugali med protiuslugami in delali kljukice ob uspešnih dogovorih. Ko so že skoraj prišli do zaključka, se je ptiči sindikat dotaknil zaslužka in izredno nizkih trenutnih pokojnin, davčnih stopenj, inflacij in najemnin. To res ne gre, so rekle ujede. Komaj še letamo nad mejami bede. Imam občutek, da vas podrastje ne briga, da je za vas fič firiče, vse ista figa. Naj navedemo samo en nazoren primer. Polhce je odpihnilo v neznano smer, ko se je zadnjič nad nami razbesnela nevihta. Vi pa se obnašate kot brezčutna elita. Nikogar niste za njimi poslali, enostavno ste jih britki usodi predali. Takšen pristop je naravnost barbarski. Saj je res, da so polhci bolj samotarski. A kot del naše favne si zaslužijo iskanje, saj vendar plačujejo dodatno zavarovanje. O, 300 kosmatih, uboge živali, njihove odsotnosti res nismo zaznali. Ptice, to ne morate odpustiti, toliko vsega je bilo zastoriti. Zeleni in modri sta iskala izgovore, rdeči pa je že sklepal nove dogovore. Podrast je no problem, to rešimo takoj. V tem istem momentu se vržemo boj. Ja, rdeči obvladal. Rdeči je znal, vsakemu je zlahka zadoščenje dal. No, po resnici, če bi ga zdaj kdo pogledal, bi videl, kako se je živčno presedal in iskal pokazalo svojega priročnika 1000 zlatih nasvetov za glavnega stotnika. Knjigo je napisal neki ostareli general in jo v milijonskih nakladah natisnil in prodal. Prvi nasveti so bili bolj zdravorazumski, potem pa so prišli tisti malo bolj kunštni. Rdeči je listal označene strani in se ustavil pri nasvetu 703. Nikoli ne kaži svoje nemoči, še najmanj pred podrejenimi. Evo. To je bil odgovor na trenutno stanje in rdeči je teorijo pretvoril v dejanje. Sokoli, sinice, srake in orli, nič se ne izmuzne naši kontroli. Vse veste, da smo že včeraj namestili radarje, ki nam spiski sporočajo vsako dogajanje na zunanjih mejah naše domovine in zanesljivo nam nobena malenkost ne uide. V trenutku, ko bomo zaznali pogrešene polhce, pošljemo po njih vojaške lovce. Radarji, lovci,
rdeči Madonna Siris, daj pogodbo, daj skljuvamo svoj podpis. Na takšen način so sklenili kompromis in posneli 3 fotke za časopis. Ptice so obljubile, da bodo letele nižje, vojaki pa da... Rdeči, poslušaj, rdeči, kaj točno smo obljubili? Ah, zeleni, da se bomo tudi v prihodnje borili. Aha, razumem, borili. In to kako? Zeleni, kako? Kot nam bo pasalo. Zeleni je domneval, da ima rdeči prav, saj je vendar generalsko bukvo prebral, a nekaj ni štimalo, ni bilo v redu, nekaj je manjkalo vsem tem sporedu. Poslušaj, rdeči, menda jih nisi zafrknil. Rdeči ga s kratkim pogledom ošvrknil. Rdeči, prosim te, poglej me v oči. Dobro, prikril sem 3, 4 stvari. Prikril? Pa kaj misliš, da so ptice neumne? Nikakor, a zamotile jih bodo naše kolumne. Kolumne? Misliš, mnenjski komentarji? Točno, modri se že posveča kampanji. Oh, ljubi moj brat, nič mi ni jasno. Dečko, verjemi, imel se boš krasno. Zeleni je tehtal vse možne malenkosti, ko je rdeči kričal prepotentni objestnosti. Temelj uprave je dobra agenda. Naša zgodba o uspehu bo postala legenda. Kot da bi imel noter v sebi orkan, je tulil in razlagal akcijski plan, ki naj stopi v veljavo kar jutri zarana, ko bo večina podrastja pod drevesom zbrana. Drevesu smo ojačali vse možne ravni, zdaj se vržemo v odnose z javnostmi. Drdrav je, da je treba podrasti vtepsti v glavo kratko, a dovršeno domoljubno ustavo, pri čemer se preambula ustave glasi: Dame in gospodje, drevo smo mi. Tu se je v debato vključil modri, ki je z ošiljenim peresom čečkal po tabli. Predlagal je za kanček drugačen pristop, atraktivne parole in reklamni blok. Zazrsel svojo kubansko cigaro in je ustvarjati kakor zastavo. Izpod njegovega sijajnega filozofskega peresa so ustala bleščeča oglaševalska čudesa v najboljši maniri in polna resnic, včasih je dodal tudi kak politični vic. Po kratkim, a plodni skupinski razpravi so se 3 poenotili v tej izpeljavi. Brez našega zlatega kaki drevesa ni ne duše, ne telesa. V kreativnem zamahu je nastala kampanja, ki sploh ni zahtevala natančnega branja. 3 so jo namreč sestavili na način, ki je bil podrastju prijazen in razumljiv. Za vsako specifično ciljno skupino so pripravili ločeno reklamno gradivo. Rdeči je obvladal in modri briljiral, le zeleni se je s početka malo upiral. A ko je videl, da se bolj kot poezijo splača pisati oglase, se je urno pomešal med pijarovske ase. In zdaj kampanja. Brez našega zlatega kaki drevesa ni ne duše, ne telesa. Motivacijski plakat. Avtor modri. Lokacija za oglas, podzemni pas. Ciljne skupine, krtje vdove in družine. Glavna posebnost, kratkovidnost in nevednost. Grafična oblika, malo teksta, velika slika. Besedilo plakata. Vsakem od nas je malo heroja krta. Naša dejanja so s hrabrostjo in znanjem podprta. Predniki krti so do žuljev kopali, da so našim rodovom blaginjo prigarali. A zmaga je šele začetek boja. Ne bolimo se bolezni, bolečine, znoja. Mi smo prihodnost in prihodnost žari, naj kaki drevo na vse veke živi. Brez našega zlatega kaki drevesa ni ne duše, ne telesa. Diplomatska nota vetru. Avtor zeleni. Naslovniki telegrama, maestral Borin in Tramontana. Glavna krepost, svežina in hitrost. Glavna nevarnost, revolucionarnost. Oblika besedila, naj ima krila. Vsebina.
Vetrovi dragi, glejte, že od malega se vas bojimo, a po vaši blagi sapici neskončno hrepenimo stop. S to kratko noto vas le vljudno nagovarjam, majhen, a ponosen se pred vas postavljam stop. Prosim, naj se vaša nepokornost in prodornost ne sprevržeta v nevihtarsko šopirnost in osornost. Stop. Svobodni ste kot morje in prav se imate, rajajte in plešite čez naše širne trate. Stop. A glejte, tukaj naj postavim oklepaj. Ob dnevih, ko so naše krošnje odprte na stežaj, stop, zavite mimo, prosim vas, ne pa skos naš dom. Vaša jeza in napuh bi lahko bila naš zlom, stop. Mogočni ste vetrovi sjajni, ko tulite v špilje, na drevesu občudujemo vaš slog in vragolije, stop. Radi bi vas tu in tam s čim majhnim obdarili, mogoče z listjem ali cvetjem, da vaš lok bi popestrili, stop. V taki simbiozi bi še vi dobili barvo in substanco. Tega nimate, kaj ne? Brijete s prozorno nonšalanco, stop. Zeleno listje, rdeča sreča in rumeno sadje bi tudi vam nadeli obraz, obličje, sence in ozadje, stop. Vidite, kam merim. To je resnica krasna. Skupaj smo v formi, ki je mavrično brezčasna. Stop, mi smo vendar veter in drevo ste vi. Naj kaki drevo na vse veke živi. Brez našega zlatega kaki drevesa ni ne duše, ne telesa. Tiskovna konferenca. Avtor rdeči. Kraj dogajanja, najvišja drevesna stolpnica, glavni udeleženci, dvomljivci in izobraženci, glavna pritiklina, umska brzina, oblika sestanka, neformalna čajanka. Oris situacije. Ogromna sejna soba je okrogla in ima steklene stene. Skozi njih se vidi dol do morja, čez prelaze in grebene. Na tleh je položena lepa praznična preproga, na mizah pa so čajniki napolnjeni do roba. Porcelanaste skodelice so ljubke in izbrane, pecivo je domače, le rogljički iz pekarne. Pri vsaki mizi je prostora za 10 oseb, na vsakem stolu je napisan pričakovani sedežni red. Rdeči bo sedel pri glavni mizi v sredini, modri bolj na desno in zeleni v bližini. Pri vsaki mizi so na voljo novinarske beležke, kakšen svinčnik in radirka ter informacijske vrečke. V vsaki vrečki za novinarja je par promocijskih letakov, kupončkov za popust in kratkih majic z reklamnim znakom, kak iz ugrizom. Sestanek se začne s 15-minutno akademsko zamudo, v tem času se zvrsti nekaj prigrizkov za spodbudo. Kmalu se udeležence preplavita domačnost in intima, strogo gledanje pod prste več nikogar ne zanima. Ta sproščenost se odraža tudi v sukanju jezika, uveljavi se prijateljska, skoraj slengovska oblika. Vsebina sporočila za javnost. Dragi gostje, vi, kolegi naši zlati, za civilno družbo se dan danes res ni treba bati. Hvala, ker ste se v tem številu odzvali po vabilu. V zadnjih dneh se je pri nas ogromno važnega zgodilo. Evo, porkafiks, skoraj bi pozabil. Vam je znano, da je Turbo Žabec že popolnoma zagrabil, trenira kakor nor in plava na 3 metre. Medalje nam bo nosil, so olimpijsko poletje. Ampak, to ni glavni razlog, da sem vas poklical. Čaka vas veliko bolj bombastična novica. Le zazrite se navzdol, tja proti vzhodu. Kobilice iz Rusije so že zdavnaj na pohodu. Pravkar so odrinile severa Havane. Zgolj vprašanje časa je, kdaj naskočijo Trojane. Mi smo sem žuželkam prijateljsko ozemlje. A vi veste, da ta roj kobilic vse poje in zmelje. Nemudoma se moramo zagnati v priprave, da nam lačni vagabund ne odnesejo še glave. Razumete? To je nevarnost prve klase. Lahko nas zravnajo zemljo za vse večne čase. Ja, dejansko je verjetnost za njihov obisk pri nas bolj pičla. Kot poveljnik bi lahko dejal celo, da je karnična.
A tu, zdaj res ni mesto za neke babije trte mrte. Ljudstvo mora vedeti, kje so njegove bojne črte. Akcija, kolegi zlati, akcija nas čaka. Prelet ruskih kobilic bi nas zabrisal čas somraka. Zeleni, modri in jaz, ki mi je ime rdeči, ne trepetamo pred insekti, če tudi so leteči. Slavnostno pozivam, naj se vsak bori, naj kaki drevo na vse veke živi. In tako naprej, ti naši vojaki. In pridemo do misije 6, ki je zadnja misija. Tak zde naši vojáci bojují, až přijdeme do 6. mise. Ki je zadnja misija. A, to je poslední mise. In seveda je zdaj to drevo že čisto v vojni pripravljenosti. A samozřejmě to strom je už naprosto připraven na válku. Česa tak, a ja, misija 6, napeti vse sile. Česa takega ne, niso pomnili niti veterani. Drevo se je povsem izgubilo v zagnani, udarniški in divji vseobsežni akciji. Vsak kotiček je raznašalo v nori produkciji tistega in tega in potem še onega. Dogajalo se je res veliko pomembnega. Modri je ukazal še več škripcev in dvigalk, da bi hitreje uredili spominski park in drevo so ovesili kot novoletno jelko. Povsod se je tovorilo, prenašalo in vleklo. Topovi, katapulti, minometi, in frače, pa marmor in bron, večni ogenj za kopače. Od časa do časa je kakšna veja popustila, le tukaj in tam se je kakšna zlomila. Občasno je kdo padel v delovni nesreči, a v takšni gneči se to težko prepreči. Rdeči se je soočal z manjšo težavo, saj so kaki je vsi dojemali kot hrano. Ampak hudiča, tega ne morete jesti, kaj nimate nobene vojaške zavesti. Kaki so naše edino strelivo, ki nam bodo v odločilnih bojih življenjsko služilo. Tudi modri je imel nekaj drobnih zapletov, a reševal jih je sproti in izjemno vneto. Žolne, recimo, so se vrgle na marmor, a s klesanjem niso prišle nikamor. Bolj kot so kljuvale, manj je delovalo, le na njihovih kljunih se je pošteno poznalo. Najbolj pazljive so si odkrušile le špic, a večina je morala zamenjati poklic. To je pomenilo, da so ostale brez dela, pa še trajna poškodba jih je zelo bolela. A tisto, kar je štelo, je bil grob neznanega krta in modri ni mogel odstopiti od načrta. Zato je za klesanje kipov najel kar podgane in umetniško izobražene tetke vrane, pri dilerjih so kupile svedre in dleta in se zvnemo lotile kiparskega projekta. Ozračje je bilo tako razigrano, da je goste privabilo še tramontano. Igrivo se je vrtinčila in se z listi igrala, njihova rdečkasta barva se je krasno podala. Njen ples je rahlo nerviral krte, ki so se ravno pripravljali na delovne transporte prvih ekip do vrha drevesa in turbulence na poti so pomembna finesa. Dvigala, ki so jih sestavili posebej v ta namen, so v vetru nenehno spreminjala smer in nihala in se tresla in skakljala gor in dol, da sta krtke pohabljala driska in glavobol. Na tem mestu je modrega za trenutek zaskrbelo. Vse manj krtov je živih do cilja prispelo. Izgradnja monumenta je sicer vzorno napredovala, a ni bilo čutiti turističnega navala. Tisti krti, ki jim to ni bila službena dolžnost, niso radi šli na strmo romarsko pot. In tako se je zdaj modri ustrašil nevarnosti, da spomenik ne bo dobil zadostne pozornosti. To je zašrajal. Je absolutno nedopustno, da se legenda o krtu prenaša zgolj ustno. Modri je vklopil svoje razumniške možgane in se domislil briljantne rešilne nakane.
časopisa zakrte, v brejevi pisavi, ki bi ga slepi junaki z lahkoto brali, recimo tabloid ali pa novice, ki bi poročale vsem, kar zanima krtice, ekskluzivno o porokah kraljeve krtje družine, o energetskih ekotrendih pri gradnji krtine, pa še nekaj dobrih, poglobljenih intervjujev in seveda reportaže o ravnanju s feng shuem. Med takšno lahkotnejše dnevno poročenje bi fliknili oglase za herojsko obnašanje, nekaj vrstic o krepostih heroja krta in kakšno poezijo o lepotah večnega vrta. Modri z medij ni imel dosti izkušen, pa tudi organizacijsko ni bil najbolj nabrušen, zato se odplazil kabinet od rdečega, kjer je poiskal telefonsko svetovalca krajnskega, medijski mogotec z dolgoletnim stažem, ki je prodajal revije tudi nevernim Tomažem, bo že vedel, kako se ustanovi časopis, ki naj na hitro pusti globinski vtis. In res je dobil vse potrebne informacije, svetovalec je želel le milijon akontacije. Še v istem momentu je objavil razpis, 5 delovnih mest za krti list, 4 redno zaposleni v trženju in prodaji ter en honorarec v tiskani izdaji, ki bo pisal, tiskal, raziskoval na terenu, fotografiral, organiziral in deloval suvereno. Pri tem se je Modri spomnil na Zelenega, ki bi s pesniškim talentom lahko spisal kaj koristnega. Še enkrat je preveril, ali je vse, kot je treba, in se odpravil na urgenco do svojega kolega. Zeleni je bil v grozljivem stanju. Treslo ga je v mrzličnem drgetanju. Čeprav je bil najboljši medicinski oskrbi, se je od žalosti in bolezni popolnoma zgrbil. Dneve in noči so ga pitali z medom, mu polagali propolis na teme in čelo, med medicinskimi sestrami so bile same profesionalke, še posebej čebele so bile poznavalke. Na prsni koš in na predele trebuha so mu metuljčice vtirale sluz iz lapuha, na hudo otečene gleženske sklepe pa so mu vezali zelenje mlade repe. A vso to negovanje in ljubeče crkljanje ni bilo nič za akutno stanje, v katerem se je znašel zaljubljeni zeleni, raztrgan v bolezenski srčni dilemi, od katere vročično in divje blodil, deliriral, vibriral in se mrgodil. Kakor stara in zlajlana vinilna plošča je klical polonico in koloradskega hrošča, kričal, da so te muke hujše kot smrt in da naj mu prinesejo mrtvaški prt. Še 2 brka pod nosom sta mu čisto uvenela. In ko ga je takega videla matica čebela, feministična žuželka, predstojnica oddelka, mu je med jutranjo vizito hladno prognozirala, da je njegova bolezen navadna fikcija. Zeleni, si ali nisi poet? Napiši že vendar kakšen sonet, ne pa da vegetiraš kakor pohaba. Samo pomilovanje je hujše od vraga. Zeleni ni zmogel niti bežnega komentarja. Pred očmi mu je migljala jutranja zarja po tisti prelepi pomladni noči, ko ga je Pikin pogled prvič uročil. Tako je s to zadevo. Tako se to zgodi. Takšni so od nekdaj vsi zaljubljenci. Od njih resnično ne gre pričakovati, da bodo aktivno sodelovali v zemeljski debati. A matica čebela je pod vplivom bele halje po doktorsko in po žensko vrtala dalje. Zeleni, poslušaj, kitico na kitico in temu dodaš še prozno črtico, pa boš imel od tragike vsaj kaj koristi. Saj veš, dragi moj, literatura očisti. Zeleni je potreboval še nekaj trenutkov, preden je pogruntal pomen teh osnutkov. Matica čebela je dejansko hotela, da se loti poezije kot terapevtskega dela. Ob predpostavki, da trpeči pišejo bolje, bi se splačalo ostati slabe volje in spesniti 30, 450 zbirk. To je izjemno uporabljiv namig. Takoj, ko je čebela odšla iz sobe, je zeleni že pozabil na svoje tegobe. Odločil se je, da mu bo bolečina na vdih in v hipu je napisal prvi stih. No, ni šlo za bajne, vrhunske epe.
A medicinske sestre so bile prevzete. Pač, pesniki imajo nek svoj čar, pa še dolgi lasje so poseben dar. Zelen je sukal svoje pesniško pero in z verzi napolnil vso posteljo, ob kateri so že rastle kolone oboževalk, navijačic in njihovih nežnih tipalk. Najbolj prevzete so bile metuljčice, pa tudi igrive nočne veščice. Spodbujale so zelenega z drobnimi vzdihi, on pa jim je odgovarjal za krostihi. Sonetne vence je zlival svoje srce in da vsaki poeziji drugo žensko ime. Nič več ga ni bolelo in postal bi skoraj zdrav, ko je množici oboževalk in zaljubljenih glav, ki so v vreščečih kolonah stale do sosednjega bloka, zagledal svojo piko, kako neusahljivo joka. Zeleni, je jokala, ti ne pridi prav, meni nisi nikdar nobene pesmice dal, tu v bolnišnici pa pišeš, kot da te kdo začaral. Ne, ti mene nikdar, sploh nikdar nisi maral, 100 dni lahko še čakam, da pridem na vrsto, 100 dni lahko še upam na kakšno tvojo gesto. Kaj, zeleni, kaj bi se še moralo zgoditi, da bi te enkrat samkrat zagledala priti dol na mojo rožo, na moj mali travnik? Ne, zeleni, ne, ker ti si vzvišeni predstavnik našega zlatega kaki drevesa in od tam se ne ganeš, pa če gre za nebesa. Pika, ljubezen, polonica dehteča, ti si moja muza in edina sreča. Prav imaš, res prav, vse je rimano bleferstvo, prisiljeno in hlinjeno sistemsko pozerstvo. Nemara je bil zeleni sedaj celo iskren, a izpada je bolj borno kot šovinistični kreten. Pika Polonica je v solzah stopila čisto k njemu in ga še zadnjič močno stisnila v pikastem objemu. Nato je izpod pelerine, ki jo je nosila čez ramena, vzela droben kaki in takole zažgoljela. En kaki imam. Komu ga dam? Tebi, škrat bradat, ki hodiš z divjo roso spat? Tebi, vojak kosmat, debeli smeli puškin brat? Vojaki, lisice, lisjaki, njih kraki, vsi zdaj hočejo moj kaki. Jaz vse dneve težko spim, tatov in lovcev se bojim, da mi slučajno kak falot, kaki zmešal kompot. En kaki imam. Tukaj utihnila in se žalostno nasmehnila. Položila je svoj kaki v majhno šatuljo, jo zaklenila in izginila v daljno daljo. Kar se zgodi potem, co se stane potom? Je nora misija tistih, ki so ostali. Je velmi bláznivá, šílená mise těch, kteří zůstali. In samo vaši domišlí prepuščam, da si predstavljate, kaj se zgodilo s tem našim drevesom. A vaši fantazii nechám, aby se představila, co se stalo s tím stromem. A imamo še čas, da kaj preberemo? To, kar vam bom pa prebrala zdaj, je konec knjige. A teď vám přečtu konec knihy. Ki je nastal na začetku. Který se stal na začátku. In gre za trenutek, predstavljajte si en hrib. A jde za jeden okamžik, představte si jeden kopec. Hrib, ki vam je najljubši na světu. Kopec, který je vám nejoblíbenější na světě. In tam na hribu je stalo drevo, ki vám je bylo najljubši na světu. A na tom kopci stojí strom, který je vám váš nejoblíbenější na světě. In zdaj jste šli na sprechod. In, ja. In vse, kar je na tistem hribu, je sneg, drevesa ni več, samo en kupček in veliko beline. A jdete na procházku a na tom kopci je jenom sníh a malá hromádka sněhu a to je všechno. Není tam žádný strom. In v takém trenutku člověk napíše konec knihy. A v takové chvíli člověk napíše konec knihy. Zagovor. Zagovor. Konec. Duh, dobrý duch dreves in sveta, prosi za nas.
ki daješ sanje, kruh, naklonjenost neba, prosi za nas. Prosi za nas, za našo tišino, prosi za nas. Za ta prelomljeni jok, za to resko belino, prosi za nas. Glej, kako se v zimi delajo rože, prosi za nas. Iz vetra, iz ledu, iz razbeljene kože, prosi za nas. Ki v mrazu postaja rdeča in bela, prosi za nas. Čez golo vejev je in žalostna razpela, prosi za nas. Tako že smo mi, ta preperela mrena, prosi za nas. Glej, kako smo tenki, tu ni več plena. Duh, dobri duh dreves in sveta, prosi za nas. Ki daješ sanje, kruh, naklonjenost neba, prosi za nas. Prosi za nas, za našo tišino, prosi za nas. Za ta prelomljeni jok, za to resko belino, prosi za nas. Glej, kako rastejo naši strahovi, prosi za nas. Tu v snegu smo zdaj čisto sami z bogovi, prosi za nas. Ali kako imenuješ te nebeške zveri, prosi za nas. Nič več ne razumemo, kaj se godi, prosi za nas. To je več kot vse, kar smo kadarkoli znali, prosi za nas. Glej, kako begamo te mrtvi naravi. Duh, dobri duh dreves in sveta, prosi za nas. Ki daješ sanje, kruh, naklonjenost neba, prosi za nas. Prosi za nas, za našo tišino, prosi za nas. Za ta prelomljeni jok, za to resko belino, prosi za nas. Poglej nas, sami sebi smo smešni, prosi za nas. Res smo pomislili, da smo kar večni, prosi za nas. Pomislili smo in to rekli otrokom, prosi za nas. Hitro smo rekli, tecite s tokom, prosi za nas. Ta sneg, ta tišina, kako svet kar osupne, prosi za nas. Poglej nas, naše smešne grimase brezupne. Duh, dobri duh dreves in sveta, prosi za nas. Ki daješ sanje, kruh, naklonjenost neba, prosi za nas. Prosi za nas, za našo tišino, prosi za nas. Za ta prelomljeni jok, za to resko belino, prosi za nas. Saj veš, ko se včasih zgodijo jutra, prosi za nas. Z oblaki narazen, kot znak sočutja, prosi za nas. Nabasana z roso, jutra z milino, prosi za nas. Življenja s prosojno, svežo bistrino, prosi za nas. Nekaj takega bi radi videli znova, prosi za nas. Radi bi zelo, pošli nam koga. Duh, dobri duh dreves in sveta, prosi za nas. Ki daješ sanje, kruh, naklonjenost neba, prosi za nas. Prosi za nas, za našo tišino, prosi za nas. Za ta prelomljeni jok, za to resko belino, prosi za nas. Saj veš, ko včasih moče posedimo, prosi za nas. Gledamo vzhode, zahode, vse, kar gremimo, prosi za nas. Odkot se sprašujemo, bomo vzeli dobro voljo, prosi za nas. Mi med seboj, drug z drugim, skozi to skorjo, prosi za nas. Radi bi se spet pogledali od blizu, prosi za nas. Radi bi zelo, kot ljudje za isto mizo. Duh, dobri duh dreves in sveta, prosi za nas. Ki daješ sanje, kruh, naklonjenost neba, prosi za nas. Prosi za nas, za našo tišino, prosi za nas. Za ta prelomljeni jok, za to resko belino, prosi za nas. Saj vemo, dobri duh, da te sploh ni. Prosi za nas.
v pravljice smo spravili že toliko stvari. Prosi za nas. Ako nam ob večeri zmanjka pravega kritja, prosi za nas. Pod odprto streho molimo za bitja, prosi za nas. Drugačna od nas, a nam enaka, prosi za nas. Radi bi nas slišiš ven iz blodnjaka. Duh, dobri duh dreves in sveta, prosi za nas. Daj nam sanje, kruh, naklonjenost neba, prosi za nas. Usmili se nas in naše tišine, prosi za nas. Reši nas te kričeče praznine, prosi za nas. Za pesnike, za kritike, za ptice sinice, prosi za nas. Za tiste redke jasne, premišljene klice, prosi za nas. Za blazneže, za norce, za lačne vrabce, prosi za nas. In malo za neumne kravje hlapce, prosi za nas, za besede in za krik ob pravem hipu, prosi za nas, za vedrino, ki naj pride kot glasba vseh stihov. Duh, dobri duh dreves in sveta, prosi za nas. Daj nam sanje, kruh, naklonjenost neba, prosi za nas. Usmili se nas in naše tišine, prosi za nas. Reši nas te kričeče praznine, prosi za nas. Za kritike smo rekli in rečemo znova, prosi za nas. Za načitane ptice drugačnega kova, prosi za nas. Za berače, za bolnike, za strašila brez doma, prosi za nas. Za en trenutek časa brez prostaškega razdora, prosi za nas. Za srečanja ob rekah, ko je vse kaj vredno, prosi za nas, ki nemarno molčimo, ko je najmanj potrebno. Duh, dobri duh dreves in sveta, prosi za nas. Daj nam sanje, kruh, naklonjenost neba, prosi za nas. Usmili se nas in naše tišine, prosi za nas. Reši nas te kričeče praznine, prosi za nas. Še vedno verjamemo, da lahko kaj zraste, prosi za nas. Tudi iz naše razkuštrane hoste, prosi za nas. A prositi za nas, je to pravi namen, prosi za nas. Mi smo vendar mi, naš lastni splen, prosi za nas. Z grozo pogledujemo čez zimo in čez let, prosi za nas. Kar puščamo za sabo, je dolga, žalostna sled. Máte nějaké otázky? Rozhoduju se mezi tím, jestli se přihlásím mikrofon, nebo budu tleskat, ale vyhrál ten mikrofon. Já přemýšlím nad tím, jestli jste kazatelka nějakého náboženství, je to určitě, nebo jste vítězka nějaké mezinárodní soutěže recitátorů, to určitě taky, nebo jste pracujete v rozhlase, to taky určitě. Takže teď přemýšlím, jak to vlastně vzniklo, to vaše dílo, a jak jste se tomu dopracovala, jak to z vás vyzařuje takhle. Zkuste nám to popsat, tu genezi té vaší kaky akce. Nisem župnik. Ne delam v cerkvi. Pridigar. Ne. To delo je bilo zame zelo pomembno, zato ker je to moja druga knjiga.
nejsem kazatel a ta práce pro mě byla velmi důležitá, protože to je moje druhá kniha. In prva knjiga je bila dokaj dobro sprejeta in potem se je seveda pojavila na praznina, kako naprej. A první kniha byla poměrně velký úspěch, takže samozřejmě objevily otázky, jak to bude vypadat dál. Já jenom doplním, že ta první kniha Nebe v Ostružinách vyhrálo jak kresníkovou cenu ve Slovinsku, tak i cenu Evropské unie, nebo něco takového, nevím přesně. In potem sem v bistvu se znašla v eni praznini, ki je bila moja intimna praznina, pa vendar tudi se mi je zdelo, da je vse okrog mene prazno. A potom se ocitla v jakési prázdnotě, jednak v intimní prázdnotě a potom se mi zdálo, že je prázdnota kolem mě. In iz te praznote izhaja ta konec knjige, mogoče. A z té prázdnoty právě vyvěrá ten konec knihy vzniká. Je pa res, da sem se vedno zraven dosti ukvarjala tudi z novinarstvom in tam je zelo ljub žanr glosa. Je pravda, že sem se zabival taki novinařinou a tam je velmi oblíbený žanr glosa. In glosa nas uči, da kadar je res hudo, kadar res ne vemo kako naprej, se je treba malo distancirati. In se začeti šaliti, začeti s humorom in najbolj se zafrkavati ravno ze stvarmi, ki nas jih je najbolj strah, ki se jih najbolj bojimo. Glosa nás učí, že právě ve chvíli, kdy je nám hodně těžko, a se máme právě o těch věcích vzít distanc a dělat si s ním srandu, vzít je s humorem. Glosa je komentar, glosa je banalna, glosa je dostikrat na prvo žogo, glosa je... Želí být směšná, jim vendr govorí o resných stvarech. Glosa je krátká, glosa je vtipná, glosa je často první výstřel a snaží se být... Tak, govorí o resných stvarech, na humor. Ale praví o opravdových vážných věcech. In tako jsem se odločila, da napíšem nek tak komentár, jim vendr, ker jaz nočem být pridigar in nočem komentirat, jsem se odločila pač za eno pravlično zgodbo na drevesu, s tremi vojakci, ki sploh ne vemo, ali so ljudje, ali so živali, in ki se grejo neke svoje plese. A protože jsem právě chtěla komentovat, tak jsem napísala takovou pohádkovou variantu toho komentáře, která je o třech vojácích, o kterých vlastně nevíme, jestli to zvířata, jestli jsou to lidé, a kteří nějakým způsobem plní své mise. A ker govorimo o systému, je bylo třeba govorit ve systému. A protože mluvíme o systému, bylo potřeba mluvit v systému. In systém v literatuře je Rima. A systém v literatuře je Rím. In já jsem chtěla, da by to byl prozen text, da by tekal, da torej ne by byly verzi. In na začetku je bilo grozno, sem imela nočne more, sem sanjala, nisem našla besed. Karkoli sem prebrala časopis, knjigo, če se ni rimalo, je bilo vse narobe. Posod sem videla samo še rime. Ampak potem, čez čas, sem pa izplavala ven in sem ugotovila, da pravzaprav vse to nas je tudi zgodovina naučila, da noben sistem ni tako močan, da ga ne bi mogla človeška domišljija premagati. A na začátku to bylo opravdu hrozné. Já jsem chtěla, aby to byl prozaický text, aby tekl, aby probíhal dál. A bylo opravdu těžké, měla jsem těžké sny, těžké spaní, protože jsem všude viděla nějaké možnosti v novinách, knihách a rýmů, ale nešlo mi to tak jednoduše. Ale pak jsem si uvědomila, jak nás naučila i historie, že žádný systém není tak tvrdý a tak hrozný, aby ho lidská fantazie nedokázala zvládnout. In tako je na koncu ta knjiga postala užitek. In vsaka beseda, ki se je rodila, vsaka beseda, ki se je spomnila, je bil praznik, tako kot pač je lahko domišljija praznik. A na konci to bylo vlastně užívání, ten román. Každé slovo, které mi napadlo, bylo něco jako svátek. A užívala jsem si to psaní. In pomembno je tudi, da je román v rýmách in v slikách. A důležité je, že ten román je v rýmech a v obrázcích, který hodně napoví. In sva ga delali skupaj s mojo prijateljico, Jano, ilustratorko.
Jaz smo spolu s mojí kamarádkou Janou, ilustrátorkou. In zato je bilo tudi delo zelo posebno, ker sva delali skupaj. Ni ona samo ilustrirala, ampak sva tudi delali skupaj. In včasih so kje morale besede utihniti in so potem samo slike govorile naprej. A bylo to právě těžké, protože jsme dělali dohromady a někdy právě slova museli utichnout, aby mohli mluvit obrázky. Já ještě doplním, že, jak jsem říkala na začátku, s tím překladem kaki vojáků, tak kaki je taky fixní nářečí ze Slovinska. A kakšen, to znamená, jaký to voják, nebo v překladu, jaký to vojáci. Po štajersku. Ne. Po štajersku. Odkud já sprichám. Tako da to, ne. In upam, jaz res upam, da ne pridiga ta knjiga, ne želi pridigat. In ravno tudi te ilustracije, ki so zelo simpatične in vsi ti vojakci, ki so na koncu res blazni, ne želi moralizirati, ne želi govoriti, gledajte, kaj se vam bo zgodilo, ampak je v bistvu pač res samo ena zgodbica o treh norcih, ki jih vidimo vsak dan. Tak já bych nerada s tím románem moralizovala a ty vojáci, kteří jsou nakonec v podstatě skoro zblázní, jsou dělají šílené věci, tak je to pořád jenom příběh, je to pohádka a nechtěla jsem tím nějak říkat, aby se čtenáři probudili a uvědomili si, jak to je. Dobrý večer. Je to intenzivně zelené, takže se chci zeptat, co pan Pogáčník, jestli třeba se spolu znáte, kamarádíte, jak se mu to líbí. Ještě jednou to přijmení. Pogáčník. Potačník. Pogáčník. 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 Je. Takže to by byla první otázka. Druhá, protože jsem se dočetl, že jste z Mariboru, tak jsem se chtěl zeptat, jestli je nějaká tradice nebo pověst o vzniku vašeho rodného města a proč se jmenuje, jak se jmenuje. A třetí, když jsme na Moravě, tak co vlastně o Moravě víte, co víte o Moravanech a jak vám případně něco tady je nebo není blízké. Děkuju. Prvo v Prašaní bylo, či poznáte gospoda Bogačníka. A druhé je bylo, který scháte i z Maribora, či obstává kakšná tradícia, ale kakšná zgodba, jako postalo ime Maribor. In trto u Prašaní je, či vestaníky za Moravo in Moravce. Gospoda Bogačníka, myslím, njegovo delo zelo bežno poznám, moram priznat, da bi težko o tem karkoli zaključenega povedala. A tak gospoda Bogačníka znám jenom trochu a neodvažuji si povídat něco o závěrečného nebo něco velkého. Mogoče, če má on jako konkrétno prošajné, kaj točno má zanímá. Jestli máte nějaké konkrétní otázku konkrétně pana Bogačníka, tak... Se spomnim, kaj je asociirala. Ja, če pomislim, bi se lahko strinjala, ampak ne dojemam ga pa kot nek vzor, recimo, da bi sledila temu zavestno. Ne. Če pa pomislim nazaj, pa bi lahko mogoče našla kakaj. Če nad tím přemýšlím, tak tam najdu nějaké spojitosti, které by na to mohly odkazovat, ale nebyl to můj vzor a nesnažila jsem se ho nějakým způsobem napodobit. O Mariboru obstaje veliko legend, kako je nastalo ime. Ena pač najbolj znani so tudi Marpurgi, torej to so židje, ki so se pri nas umestili in so potem potovali, bili izgnani drugami in so nosili to legendo Marpurgu o tem svojem mestu. O Mariboru existuje spoustu legend, jedna z nich jsou Marburgové, což byli židé, které se usídlili na místě Mariboru a potom jsou byli izgnáni a vyhnali je a putovali dál.
In pač vedno nosijo to idejo o, o našem mestu in tudi obstaja sedaj veliko legend o teh Marpurgih, ki so potem se pojavljali po različnih evropskih mestih, tako pač kot so Židje razseljeni. Myslím, že je nějaká idea o, jako našem městě, Marburgském, a existuje spoustu legend, který, protože jak potovali po té Evropě, zanesljivo je pa pač nastanek mesta in nastanek tega imena povezan z nemško govorečim okoljem, kjer smo pač mi vedno nekako bili in čemu se, smo se vedno tudi na nek način upirali. Tak existují teorie o německém původu toho jména, protože jsme blízko německých a rakouských hranic a je tam velký vliv německého jazyka, ale těmhle ideem jsme se dlouho spírali nebo se spíráme. Je pa zanimivo, kako se letos, ko je pač Maribor Evropska prestolnica kulture, se pojavlja vsak dan ena nova legenda o mestu. Je zajímavé, protože tenhle rok je Maribor městem evropské kultury a každý den vzniká nová teorie o vzniku toho jména. In seveda so najbolj popularne tiste legende, ki se jih dá najboljše stržit. A nejvíc populární jsou ty, kterýma se dá nejvíc na nich vydělat. In tako je sedaj zelo popularna legenda o krojačku, ki je rešil mesto. A proto je velmi populární zdaj legenda? Krojaček je tisti, ki šiva, mali fantik. O ševci nebo o krejčím, který zachránil město. Tako in je rešil mesto pred Turky. A zachránil mesto pred Turky? Zdaj, zgodbica je dolga, ampak če pridete zdaj v Maribor, boste tega krojačka videli vse posod. A příběh je velmi dlouhý, ale kdybyste teďka přišli do Mariboru, tak toho krejčího uvidíte všude okolo. Ja, i lahko šívate chláče, kot jich je šíval náš krojáček, lahko pečete kruh, kot ga je pekl krojáčko. Lahko igrate online igrico na spletni strani Maribora in postanete krojáček. Zkrátka, legende so zelo pripravna stvar. A můžete si zkoušet šít kalhoty jako tenhle krejčí, upéct chleba jako tenhle krejčí nebo hrát online hru, díky které se stanete tímto krejčím. Tako. In legende je v bistvu tudi beseda, ki jo jaz povezujem z Moravijo. A legenda je taky slovo, který já spojuju s Moravou? Legende, pravlice, neka... Legenda, pohádky a takového slova? Neka taká malá gozdna bytja. Nějaké malé lesní bytosti? Čeprav nevím, ali má to kaký smysl, ali ne, ampak ta beseda mi pač tako, mi je vedno ty asociácie pozroč. Nevím přesně proč, ale tohle slovo mi vždycky vznikalo, díky němu vznikaly tyhle asociace. In pred dvěma lety máme en urednik, Gorgona Books se imenuje založbe, povabil, da prevede mojo prvo knjigo v češki jazyk. A před lety mě jeden editor, redaktor nabídl, že přeloží můj román do českého jazyka. In v prvém písmu mě napísal cel esej, da izhaje iz Moravie in vse legende o tem. A v prvním dopise mi napsal celý román o tom, že pochází z Moravy. Já jsem byla tak srečna, ker se si představila, jak by zdaje ta můj první román med samými pravlicami in vilami in škrátky zaživel in da ga bodo škrátky in vile tudi brali. Pač toliko o pisatelsky domyšlí. Proto jsem byla hodně nadšená, protože jsem představovala, jak ten můj román jde mezi samými skřítkami a vílami a oni ho budou číst. Tako da to jsou moje asociace na... Jsou tady autorční asociace k Moravě. Ještě nějaká otázka? Jako je to... Se podívám, kolik máme času. Jako je to s německým izvorem jména Maribor? Mislim, da pač Marburg, torej Burg, Burg kot mest, ne, in Mar kot v bistvu naše, torej manj, ne. Naše mesto, jako Marburg. Zelo posplošeno. Vendar se pa v te
bi se pa morala še naštudirati. Moram poudariti, da Maribor ni moje rojstno mesto, ker sicer bi to malo boljše vedela. Jaz sem bolj vaški otrok kot iz vasi. Tak se omlouvá autorka, protože ona je spíš z vesnice, není přímo rozená v Mariboru, takže nezná tolik legend. Máte ještě nějakou otázku? Já bych se chtěl zeptat, o čem pojednává ten první román, protože přece jenom tady ta kniha je dost specifická, tak bych se chtěl zeptat, jestli ta první je taky nějak originální, nebo jaký je příběh, o čem je. Gospodce Praša, o čem je prvá kniha a jaká je specifičná i jakšná je zgodba té knihy? První román je román v zgodbách in gre za preplet zgodb, pravzaprav če zelo na hitro. Gre za srečanje v Amsterdamu ob 3 popoldne na Bolšjem trgu. Takže je to román v příbězích, jde o několik příběhů, které se proplétají a odehrává se, nebo začíná v Amsterdamu, kde se na setkáním na Bolšjem trhu. Ob 3 popoldne. Ve 3 odpoledne. Se srečají Jana, studentka. Potká se Jana, studentka. Starý rybič, Italian, Pepi. Starý rybář, Ital Pepi. In ta rybič prodává svou rybu. A ten rybář prodává svou rybu. Živou. In vsi trije, Jana, rybič in ryba, prinesejo v román svoje zgodbe, ki se prepletejo. A všichni tři, Jana, rybář a ryba, přinesou do příběhu svoje příběhy, které se proplétají. Děkuju. A já se mluvám, už budeme muset končit, aby byl čas na nachystání dalšího autora. Ale děkuji za otázky.